Maja Orešnik, 18-letna maturantka prve gimnazije v Mariboru in bodoča študentka novinarstva, je bila izbrana za najboljšo blogerko z Lenta v letu 2010. Prejeta nagrada prenosni računalnik Lenovo ThinkPad je pa pri študiju verjetno prišla še kako prav. Koliko časa si preživela na Lentu? Manj kot lani, ne. Lani sem si vzela čas večinoma skoraj vsak dan, letos manj, ampak dosti časa. No, na dan sem preživela kar dosti, ne vem, recimo od 4 kar do večera, ne, do kakih 12 zvečer, tak približno vsaki drugi dan, no. Pač kaj me je zanimalo, to sem šla pogledati. Te je za sodelovanje v nagradni igri privabila nagrada ali bi tudi sicer blogala? Ne, v bistvu sem blogala tudi o Lentu, ne, že lani, pa sploh nisem nekako zasledila, da je to tekmovanje, ne. In tudi letos sem začela pač pisati o Lentu bolj iz tega vidika, da sama grem tja, napišem kaj, fotkam. Kaj boš počela s prenosnikom? Študirala bom z njim, pomagal mi bo študirati, no, pa blog pisati, ne, to seveda. Prenosnik gre torej v prave roke. Kaj pa odlikuje ultraprenosno serijo? Ultraprenosni računalniki so nekak hit današnjih dni ali pa zadnjih mogoče nekaj let, leto, dve. V začetku so bili dejansko narejeni kot nek dodatni računalnik, ki smo ta pravimo računalniku. V zadnjem času so se pa pojavili modeli, kot je recimo ta, ki smo ga danes predali, ThinkPad X100e, ki je pa nekaj vmesa, ne. Je majčkeno večji, je 11-inčni, 11,6-inčni model, malo bolj zmogljiv, malo bolj robusten, bolj trpečen. Vsekakor mislim, da bo prišel zelo prav, tudi bodoči študentki. In ker misli Maja študirati prav novinarstvo, smo ji podali mikrofon, da se preizkusi v tej vlogi. Kakšni so bili sploh kriteriji pri izboru najboljšega blogerja in pač mogoče zakaj potem ste izbrali zmagovalca, po kakšnih kriterijih ste ga izbrali? Torej letos moram povedati, da je sodelovalo 10 blogerjev na letošnjem izboru. Na koncu smo zožili izbor na 3, v bistvu ocenjevali pa nismo količino prispevka, ampak v bistvu kvaliteto. Torej tudi, če nekdo ni vsak dan blogal, ni bil to razlog, da ga ne bi izbrali za zmagovalca. Zelo malo je bilo prispevkov z video vsebino, nekako še zgleda tehnologija ni tako daleč, zato smo veliko več poudarka dali na fotografije, ki jih je bilo pač na blogu zmagovalke, se pravi na tvojem blogu, jih je bilo ogromno kvalitetnih fotografij. Videlo se je, da je prednost bila dana kakovosti in zaradi tega je potem tudi ta zmaga in ta nagrada.